Šole in ostali vzgojno-izobraževalni zavodi igrajo pomembno vlogo glede varnosti mladih generacij in družbe, spremembe in izzivi pa v šolski prostor prinašajo nova tveganja. Inštitut za varnostno kulturo že od leta 2014 izobražuje na temo varnosti in širi mrežo varnih slovenskih šol. Po besedah direktorja inštituta lahko šole zagotavljajo varnost le do določene mere. Zato bi bila pri tem dobrodošla tako aktivna vloga države kot občin. Varnost v šolah bi morali čim prej vključiti v nacionalno in celovito analizo stanja varnosti. Na podlagi rezultatov bi nato sprejeli strategijo zagotavljanja varnosti v slovenskih šolah. Ob tem bi bila nujna tudi ustrezna podpora strokovnjakov za varnost. Nasilno vedenje je največkrat posledica vzgoje, ki ne razvije odgovornega, samostojnega in discipliniranega posameznika. Kot je izpostavila državna sekretarka na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje, pa so se nedavno tako na globalnem kot na nacionalnem nivoju zgodili različni dogodki, ki prispevajo k občutku zmanjšane varnosti. Ob tem imamo v mislih nedavno varnostna tveganja oziroma dogodke, ki so imeli vpliv na šolski prostor. Oziroma so se v njem celo dogajali. Prinašanje nevarnih predmetov, v šolski prostor različne oblike fizičnega, spletnega nasilja, posredne grožnje strokovnim delavcem in pa grožnje z napadi na šolo. Dodaja, da je našteto dodaten razlog za okrepitev prizadevanj za uresničitev enega temeljnih ciljev vzgoje in izobraževanja, ki usmerja k vzgoji za medsebojno strpnost. Na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje smo prepričani, da je mogoče pojavljanje nasilja zmanjšati z vzpostavljanjem kulture sobivanja, vzajemnega razumevanja in spoštovanja. Poleg jasnih sporočil okolice in intervencije državnih institucij je za prenehanje uporabe nasilja potrebna tudi osebna odločitev in učenje nenasilnih oblik vedenja. Žrtve pa so tiste, ki morajo zbrati pogum in prijaviti nasilje. Takojšnje reagiranje institucij je namreč jasno sporočilo žrtvam, da bodo slišane in da institucijam lahko zaupajo. S tem se povečuje tudi zaupanje celotne družbe v institucije države in posledično pogubi tudi žrtve, ki prav zaradi nezaupanja v postopke nasilja raje ne prijavijo. Za ozaveščanje odraslih o prisotnosti medvrstniškega nasilja in sovražnega govora na spletu je prispevala tudi kampanja Ministrstva za digitalno preobrazbo, odvile so se različne delavnice, okrogle mize sogovorniki različnih institucij. Pristojni ministri so podpisali memorandum, s katerim so se zavezali k rešitvam z področja nasilja. Vse primere medvrstniškega nasilja je treba jemati resno in strokovno obravnavati ter pri tem upoštevati dejstvo, da je na spletu otrok dvakratna žrtev. Najprej žrtev medvrstniškega nasilja in nato še spletnega nasilja. Kot je še dodala Zupančičeva, je za uspeh nujno sodelovanje vseh deležnikov. Zato pozivam ravnatelje, vzgojitelje, učitelje, svetovalne delavce in ostale zaposlene v vzgojnem izobraževanju, da sledite svojemu poslanstvu in ste pozitiven zgled mladim. Učence in dijake povabim, da se aktivno vključite v ustvarjanje skupnosti, v kateri je vsakdo spoštovan in sprejet takšen, kot je. V sklopu dogodka so šolam, ki so se v šolskem letu 2023-2024 prijavile k projektu Varna šola, katerega nosilec je Inštitut za varnostno kulturo, podelili plakete.